dal si zvesti, ker v gledališču smo in ne na cesti, naj vas torej v verzu ne govorim. A popred še ta novica in kar povedal bom, čista je resnica. V gledališču rado se zgodi, da igralec kak znenada nam zgodi. Tu bila prerekanje so, igrokas, da odpadla bi in manjkalo je le za las. Igralec Bojan namreč zboril je in to hudo, a ker je igralec pravi in prišel je kljub razboljeni glavi, zato zaploskajte mu iz srca moči. Prav vse vedo, pa
prvi pridejo, zadnji odidejo in špicienti so. Da je čist račun in ceha prava, računovodska je tu zabava. Za vas smo tu prav vsak večer.
ukraljivi plašči, spet drugi nagi, počitka le poznamo, igramo, pardon, garamo, vino mirno.